Leta 1991 smo po agresiji na Slovenijo odšli iz Jugoslavije z častjo, ugledom, dostojanstvom, ponosom in poštenjem. Seveda so se te stvari zasukale za 180 stopinj, celo obrat se je zgodil za 360 stopinj. Vse je bilo lepo, vse je bilo fantastično, ampak pravni zakoni takrat, ki smo jih pisali v tej mladi državi, so bili pač takšni, da so ljudje, ki so imeli prste blizu marmelade, te prste namočili. In povsem logično je, da so obogateli na hitro, prišli so na hitro do oblasti, prišli so hitro do moči in prišli so zelo hitro do vpliva. Vse skupaj pa pač pomeni, da se temu ne da upreti. To je gensko pogojeno, takšen je homo sapiens po naravi. Seveda, posledice pa zdaj čutimo po 20 letih zelo drastično. Kaj v takem primeru narediti? Prva zadeva, nujna, potreben in zadosten pogoj, da se stvari v Sloveniji rešujejo na demokratičen način in po mirni poti, je, da ti ljudje priznajo soodgovornost z preprostega razloga. Če tega ne bodo počeli, pomeni, da ne priznavajo svojih podrejenih volivk in volivcev za homo sapiens sapiense, ampak so neka bitja, ki nimajo realnega vpogleda v to, kar se dogaja. Stalin je nekoč rekel, je človek, je problem, ni človeka, ni problema. Če bodo te ljudje razmišljali, je žival, je problem, bodo razmišljali, ni živali, ni problema. V trenutku, ko pa priznajo vso odgovornost, se spustijo z nekega planeta, na katerem živijo, pridajo do ljudi in se hkrati zavedajo stanja, v katerem smo in so oni zraven. Gre za neko sinergijo, ki je prepotrebna v tem trenutku, da se stvari rešujejo na takšen način. V tem hipu se bo vzpostavila neka družbena klima, ki bo priznala parametre, kot so ugled, poštenje, ponos, dostojanstvo. To pa seveda generira dva pojma, ki sta zelo pomembna, to je altruizem in empatija. Če ti pogoji, potrebni in zagostni, ne bodo izpolnjeni, potem mlada generacija, imeli boste puške v rokah. Jaz vam tega ne želim, sam sem bil leta 1991, blizu Medvejka, gledal sem bombardiranje, vem kakšen je občutek, ko ne veš, kaj se bo zgodilo, res da je trajalo kratek čas in tega vam ne želim in ne privoščim. Zato pritiskajte z vsemi sredstvi, kar jih imate na voljo, da ti ljudje stopijo iz obličja nebes in se spustijo v peko, ki se mu reče Slovenija, in priznajo tisto, kar so zagrešili. Bomo že kasneje z nekega znanstvenega antropološkega vidika pač analizirali, zakaj je do tega prišlo. Vse bodo prišli tudi odpustki. Vse bodo lahko te ljudje povedali, pač življenje je takšno bilo, mi smo to izkoristili in seveda stvari so logična, posledno logično nadaljevanje tistega, kar je bilo. Jebi ga, tole je vse.